Če se sprašujete, zakaj so sretni česar, je zato, ker so ta zvrena nika mohla skriti, ker da sam niso prišla lik zla pa tihu. Ja, in če se sprašujete, zakaj ima vas sploh tole zverino, tole je Jurijeva škoda, ki jo verjetno že vsi poznate in Jurij je trenutno na dopustu in je rekel, fanta, dejta tole malo sprobat, pejta se pelat, pa povejta, če je res tako dobra, kakor se men zdi in... Ona so v bistvu spoznala tole Octavia RS, ki pa ni čist navadna Octavia RS. Ok, tisti, ki tile škode še niste srečali na cest ali pa videli na Instagramu, pejte najprej na YouTube kanal, kjer boste pač videli, kakšne avte tale Octavia RS prehanja po hrobniku. Pač to je neverjetno, ampak danes ima pa gledali pa vse ti predelave, ki jih ima. Pa ker vsi avtomobile najprej gledamo z očmi, bomo zdaj najprej poiskali tiste kozmetične predelave. Na sprednjem delu so to črna ohišja v lučeh, črna sprednja maska za zajem zraka, pa tale splitter, ki je optično kar lepo zniža, poleg tega, da je seveda že znižana, pa tale 18-palčna platišča športna na setu cestnih gum in okrog ima tudi take luštne nalepke Speed Hunters. To je pa to v bistvu, kar je vizualnega. Pod pokrovom je tale Octavia dokaj standardna. Dodelali so hlajenje, da tale avto zdrži več kroga na dirkališčih, ker njen lastnik jo kar dober preganja. Pa še optimizirali elektroniko, tako da ima lih malo več moči, zdaj koliko več pa noče povedati. Da pa se vsi ti konji lahko znova in znova ustavijo in to zares ustavijo hiter, je na sprednjem delu dodal V-Max spredne čeljusti, potem športne ploščice in pa tudi športne diske. Tako da tale zadeva tudi na pisti se ne pregreva tako hiter, kot pa tisti standardni. Na zadnjem delu je tale Octavia precej standardna, kar je v bistvu tudi na men. Zdaj, kar jo pa naredi malo drugačno oziroma precej drugačno pa je športni izpušni sistem od Foxa, kak je slišeti, pa lih malo pa čakite še. Moram pa reči, da mi je zelo všeč tudi tale barna kombinacija, ker je zelo taka zadržana, umerjena, pa tudi neupadljiva in... Lahko rečemo, da je zelo neopazna, ampak verjemte mi, slišali jo boste pa že ovinke in ovinke prej. Prej sem govoril o optimizaciji motorne elektronike in vse to sem naredil pri Enigmi, tukaj nad Enigmino nalepko, pa so še eni taki suvenirčki z dirkališča, ostanki gum. Kaj te že nraš prej omenil, je trenutno na Octavi cestni komplet gum, ima pa Jurij v garaž še kar nepar drugih kompletov pneumatik in lahkih platišč, ki pač pridejo do izraza na dirkališčih, se pravi, vse misli gume niso lih najboljše za podržju, ampak če pa ste za suha, tisto je pa ena druga dimenzija. Poleg tega, da je to budget dirkalnik, je pa obenem tudi tak družinski dirkalnik. To pa zato, ker se že tale prtlažna vrata odpirajo skupaj z zadnjim steklom. In tukaj je ena taka ogromna luknja. In vi sigurno še niste videli, ampak jaz sem videl enkrat, ko je Jurij tukaj noter spravil praktično celo servisno cono za nagrobnik. Se pravi, dva kompleta platišč in gum, orodje, dodatne rezervne dele, čelado, hrano, pijačo, v glavnem pač on praktično ne rab kombija, zato ker ima Octavia toliko prostora tukaj zadi, pa še meno lajša dela, da ne rabim tlačati fotoaparata kamorkoli drugam. Zdaj bomo pa na hiter preleteli še notranjost. V tele seriji Octavia RS je že en kup dodatne opreme, od ogrevanih sedežev do navigacije, materijali so zelo fini, tudi perforiran športen volan, pa ogrevani sedeži, ampak tele sedeži pa niso serijski in jaz moram reči, da tole je pa najboljši upgrade v tem avtu. Recaro Sportster CS sedeži, ki te toliko dober primejo, pa na sredini so iz Alcantare, pri strani iz usnja in jaz ne morem reči drugega, kot wow, tole bi imel jaz v vsakem avtu. Pa tudi nasploh je za to starost avta ta notranjost izredno lepo ohranjena, pa tudi sama kombinacija se izredno lepo sklada tudi z zunanjostjo avta. Ogromno črne in pa tudi nekaj take srebrne. Tukaj imamo pa še eno posebnost, seveda ročen menjalnik pri tem avtu s šestimi prestavami, Jurij pa je tukaj dodal še kratke hode, tako da praktično iz prve v drugo je samo par centimetrov hoda in tudi to pomaga pri dinamični vožnji. Zdaj pa je čas, da se greva s tem avtom še malo zapelati, sej pač to je tista glaven cilj oziroma ta glavna stvar, zakaj ga sploh mava pri sebi. Zdaj jaz ga bom najprej držal v malo nižjih obratih, tako da naj bote lahko slišali, ker... Če ti bo rad. Ja, temle zade je kar glasno, tako da se bom brzdal. Ok, zakaj je pri tem avtu najbolj pomembno oziroma zaradi česar je tukaj poseben, je zagotovo podvozje in to je Bill Steinovo, ki je pač nastavljivo malih kamer češ. Ja, in tudi glavna prednost novega podvozja je to, da je pač nastavljivo in s pravo optiko, se pravi s pravimi nastavitvami, se ta avto pele res vrhunsko, pač v ovinku je kot na tračancah in tudi na stezi
noro, pač občutek je res neverjeten. Pa prva stvar, ki se v bistvu najprej ustrašiš oziroma pričakuješ, da te bo pač prebilo v kakšne luknje ali pa ti neravnine na cestah, tega tukaj ne doživiš oziroma pač čutiš, ok, avto je lih malo bolj čvrst, ampak no im, jaz primirjam z moja Ibiza, ki ima ajbah vzmetenje, ki pač praktično ni nič, ampak je ful bolj trda, ful bolj neudobna. Tole, to je druga dimenzija, res. Ja, treba je vedeti, da tukaj so v bistvu vse komponente drugačne in tudi pač res. Pa tudi pomaga to, da ima avto malo daljšo medosno razdaljo, pač Octavia je vse narejena tako, da je malo bolj udobna že sama po sebi. Limuzinka, ta prava. Tako, ta prava limuzina in tudi to se tukaj pozna, pa tudi zaradi tega se toliko bolj špele. Zdaj, še ena prednost tega podvoza je pa tudi, da avto zelo dobro zgleda, ker je zelo nizek, zelo lepo prbit k tlem. Jaz sem se že parkrat kar malo strašil pred kakšnim ležečim policajem, ampak v bistvu ni problema, dejansko gre. Razen, če so kakšni tisti res prstriženi, polje pa treba mečken pod kotom čez zapelati, ampak ostalo se pa kar da. Pa takrat zliješ, tak? Ja, tako, zelo si prestrašen, ampak nič hudega. Pa tudi na avtocesti, jaz sem se kar nekaj s tem avtom prevozil na avtocesti, da sem prišel pač do vseh destinacij, kamor sem se odpravila. In tudi tam v bistvu moram reči, da ni nič posebenega, avto ne poskakuje tako trdo, ampak je pač normalno v bistvu, boljš, kakor bi pričakval. Seveda, k temu dodajo malo tudi tele sedeži, ki so po svoje res fajn in te tudi res vrhunsko te zagrabijo v ovinku. Tako da je tudi sama vozna izkušnja zaradi tega še toliko boljša, ker si dejansko sfokusiran samo na vožnjo, ni da bi te premetavali po celem avtu, pa se moraš držati za volan. Pa kljub temu, da so mi dva v bistvu vse te nastavitve, vse te predelave probala na navadnih cestah, zasijal ta pravi luči pa šele na dirkališču. Tam vidiš, česa je ta avto s takimi nastavitvami sposoben. Ja, sploh zato, ker je pač tudi za tja nastavljen, to je njegov namen, čeprav. Treba je pa povedati, Juri uporablja tudi vsak dan, oziroma tudi njegova žena, tako da pač zgleda se da živeti tudi s takmo, a ne. Zdaj pa pride na vrsto še tista zadnji bombonček, ki ga zdaj še nisva pokazala in to je pa izpušni sistem, tako da zdaj pa sam poslušajte. Še sama ga nadzirava. Pa ovinka sploh ne čutiš. Ampak po drugi strani Ups.
pri takih stvarih se pa mogoče včasih malo zamisliš, pa mogoče pa se malo bojim za prihodnost teh avtomobilov, glede na to, kaj se dogaja z elektrifikacijo. Ampak zato pa dajmo zdaj uživati v tem, dokler še lahko. Dokler lahko. In to pa čisto normalne hitrosti. V bistvu današnja vloga je tudi, da sva spoznala, da ne rabiš neke enormne vsote denarje, da ti uživaš na dirkališčih, ampak že za nek tak normalen budget dobiš res vrhunski avto, ki z njim uživaš, na navadnih cestah se počutiš varno, pol pa vse to odvečna energija sprostiš na dirkališčih. Ja, in seveda pomaga, če ga voziš en izkušen, dober voznik, kar Juri tak je, pač res, če še niste videli, pejte malo na YouTube pobrskati, kaj ta Škoda dela na grobniku. Jaz ko mi čakam, da še najo zapele kakšen krok spet, pa da vidimo, kaj ta Škoda zares zmore. Ampak vse ste videli, midva sva nora uživala, cvilila sva kot dva otroka noter in jaz ne vem, kaj več lahko še dobiš na cesti, da te takole nasmeje. Juri, pej če kdaj na dopust. Ja, pa še kdaj nama del varstvo tole Škoda. To je to. Če še niste subscribali, rdeč gumb spodaj, mi se pa vidimo v naslednjem vlogu. A ja, pa ne pozabite subscribati tudi na Jurijev kanal, tudi on še kar redno objavlja nove videe, ampak če boste subscribali, jih bo pa še več.